maman kredek. Glavno jed, pred jed, sladico, pa po obedek. Rada bi mamo presenetla, pa dokazala, kaj tudi jaz vem kuhati. Krušna peč je glih prav razhicana, kaj bo na mamino željo spekla najprej prulenka pa kapuna, zatem pa še gibenco. Tak sem se veselila totega dneva, kaj bo lahko nekaj sama spekla. Či glih ima že vse kredek, nega pravega veselja. Preljuba veselja, oj ki si doma, oj ki si doma, oj ki si doma, po veki stanujaš, moj ljubček srca, moj ljubček srca, srca. Po hribi doline za tabo hitim, za tabo hitim, za tabo hitim, te videti hočem, obiti želim, obiti želim, Pozdravljena nova gostilničarka in turistična delavka in Bog naj te žive. Bog daj vsem vkup, sabi si lahko misla, kaj te mi nekaj naštimala. Kak se kaj mata moja frendica? Tino, najprej povej, kak si ti. Gij si vse bila dolgo, da ne je bilo domov. Vse smo tak, tak. Pa rej še ti prvo povej. Mene tudi zanima, ki si vse bila, pa kaj si vse doživela. Čuja se dosti pa smrodovedne, če vse resa. Jaz sem pridno študirala, pa puno delala. V tretjem letniki sem dobila štipendijo za študij v tujine. Ja, kak pa ste do toga prišla? Pogoj je bila končana fakulteta turistične smeri. Kaj pa ne je bilo kandidatov, kaj bi aktivno obvladali dva tuje jezika, pa so mene zbrali. Imela sem srečo. Ja, ti si že v šoli dobro dojčala. Štipendijo mi je pravzaprav dala ena potovalna agencija z Nemčije. Na študij v Nemčiji sem bila samo pol leta. Ne sem voljela narediti nebenega izpita. Agencija je nucala vodiča za Jugoslavijo, pa sem šla. Kak Jugoslavijo? Kaj ta ne vejo, ki smo zdaj samostojna država? Za jih smo še stalno ena država. Jih ne zanimlja politika. Zanimljajo iz naravne pa zgodovinske posebnosti, radi dobro jejo pa pijajo, pa tudi cena nas mi biti previsoka. Nega več bogatih turistov, kaj bi pene za samo razmetovali, na vsakši cence gledi. Teba si šla do turističnega vodiča, te si bila vosti na potovaje. Bila. V jugoslovanski državah je bilo najlepše, posebej pa še v Sloveniji. Če veš dobro gučate, pa obvladaš zgodovino pa zemljepis, te gre kak namazano. Naj vam še to povem. Kaj sem bila, če so blizu dovoljne z meno, še sem tringec dobila. Ja, rekla si, kaj si brez končana fakulteta dobila takšno dobro službo. Ja, Tanja Drgaček, plačate za tisto, kaj veš. Papiri jih ne zanimljajo, kaj doste. Jaz sem bila med najbolj priljubljenimi vodiče. Pa se ti za to kaj več plačale? Seveda so plačale, pa tudi jaz sem gor plačala. Peneze sem pošiljala domu, kaj bi prerihtali gostinske place. Pa sta ata pa mama gostilno zaprla, pa šla v penzijo. Iz prihrankov sta si spuvala preužitkarsko hišo, ki stoji tam, kak je bila nekda štala. Zdaj tam živita, gostilno, pa staro hišo pa sta meni pustila. Naj vam še to povem. Kaj sem bila zaposlena po vse agencije po Evropi, ki so pač imeli svoje poslovalnice. Te pa se je začela kriza, ljudje so začeli šparati, pa ne so več neko potivali. Pa domov me tudi vleklo. Pa se te zato odpustile. Ne so me odpustili, sama sem pistila. Koga tašno dobro službo si pistila, pa prišla domov za gostilničarko? Ja, ki imaš eli pameči, pa pri nas njega dela? Veš, Klara, v tujini se tudi ne cedita med pa mleko.
Tom si stalno samo tujec. Sem pa sa v prosti dnevi večila modernega kuhoja. Ja, kako pa so ti za to plačale? Nič. Rada sem bila, kad sem se večila od najboljšega koha. Samo veza moraš imeti. Ja, te pa ti misliš toto gostilno teko zaslišti, kad boš lahko živela? Seveda. No, še stalno sem turistična vodička s pogodboj. Tako me od cajta do cajta pozovejo na kšeft. Kaj pa te ve delate? Ja, mi dve pa smo pisarniški delavke. Te so nešli tajnice, kak ste mu reče? Ja, tak so rekli. Kaj pa ti? Jaz pa sem kmetica, pri nas predeljubljamo ekološko hrano. Te imam iti k šeftale. Čuješ, Savina? Kak pa kaj, Jura? Čau, si sta se rada videla. Vse skozi sva skup živela. Pa falut je tudi ta prave. Kaj pa ti je naštima, ki je falut? Marijino zna ne je. Kaj je rekla? Marijino zna ne je. Ja, kaj to pomeni? Ja, gipa, te vidi živeta, kaj ne veta, kaj to pomeni. Mi kmetje vemo, kak se stvari pa ljudje na svet spravljajo. Če je mu seča. Ja, tak so rekli. Joj, keka, že vura. Sakšnica je da dve. Joj, smisla, kada kaj že kaj več. Gnes ma moja mama rojsni den pa godu vnu. Tu se odluča, kaj grema Roma na Ptujsku goro. Kaj pa nade sama, pa je soboj povabila še svoje kolegice. V kule štire bi naj prišla domu. Ja, seveda, Gnes je li veliko maša. Tak so rekli. Čujete? No, poslušajte, ali? Se zmislite, kako smo nekdo pele. Na tanko ob osmi, po starim zvonikom, bim bam bom, bim bam bom. Naj ura odbije, da dan poslovi se, bim bam bom, bim bam bom bom. Ko zaslišim podgorski zvon, mi razbija srce močno. Neža, kaj sem zapela. Keko krat sem jaz s mojim turistom, kjero našo pesem zapela. Pa so ploskali, pa bili vesele. Tu so bili cajke. Naj vas še to povem. Jaz sem vas gnes pozvala, kaj bi se po dugem cajki opet videla, pa se malo pogučala, pa kam v mojo mamo pa jedna kolegica lepo postregla. Bomo. Pa nekaj mu naštimala. Lahko. Samo tak, kaj ne da mama jezna. Klara, ti si vema isto mislila kak jaz. Kaj mu postavlja figuru teta Mice. Ja, ščasa, sa pa nemamo nič kredik, ove pa da že skoro doma. Že vem, Ana, ti lepo rišeš. Idi k Sabini, pa ti ne da vekši tegl, pa na njega nariši obraz teta Mice. Neža, midve pa ma na mizu znosila ruža, pa zrušna štimala Mico. Krišna peče, glih prav razhicama. Kaj mu lahko pruljenka spekla. Joj, pusti ta ruže, mama, da hudo sta čule! Enkrat se pa lahko malo razjezi, kaj da je kri bolj živo po teli pognalo. Pa sedaj tako vidiš, kaj mama pasko. A za tu sem dala Anji piskar.
Ne smela tegla, pa si biska dala. Klara, pa glisa do to nizu, kjer se nareši kartoš je. Grem pogledam, če naše gospe že prihajajo. Čuješ, pa ti je kaj slabo? Ne gasile, če se zadosti giblješ, pa zdravo ješ, ni slabosti, ampak same radosti. Ja, zdaj pa te vemo, zakaj si ti prišla domov. O, dober den, stric Gustl. Tak sem vesela, kaj vas po dugem cajti vidim. O, pozdravljena. Si že dugo doma? Po tedno. Neka je rihta gostinska placa, kaj bo nekdo gostilno odprla. Da. Jaz pa sem čuja, kaj v nas odpiraš. Pa sem zato prišel. Naravnoč, tole ste prišli, sem. Ja, kako te naravnoč, tole, ja. Se pa te. Naša je, viš, naša je šla z vašoj mamoj na Rumaj. Mene pa je naročila. Kaj vse moram jaz narediti? Vse sem zrihtal, tako kak je rekla. Teba sem si rekel tak, zdaj pa si si zaslužil en špricar. Pa sem lepo skočil sem k tebi, evo. Pa toši ga ste viš tole nemrate iti v gostilne. Či kak naračam, kaj na te jezne? Kaj je gostilno isto kak štala? Moja gostilna, da je moderna gostilna, pa ni peden z ostranimi črevi nastupav, ju pa amen! Pa kaj se jaziš, ti pa sem komer čaka, kaj te vidim. Gospod Guste, jaz vas mon rada, pa vas poštivljam. Te pa vi me namete teko rade, pa ite lepo domu, pa se hmite, obrite, pak mešno oblečte, te pa prite nazaj. Či te tak naredne, vas ja ščasem z litrom vina. Vete, jaz bi rada imela moderno gostilno. Tam gdje prišli ljudje lepo oblečeni, veseli pa dobre vule, pa kaj do tak še domov šli, pa drugič opet nazaj prišli. Viš kaj, da vam jaz tebe tudi rad. Pa te spoštivljem, mu nareda vse, tako, kak si rekla. Sabina, tisto za liter pa valo, ne? Vse valo, tako, kak smo se zmenila. Super. Ja, ja, dobro si je, to zmislila. Mesni van. Pa liter. Saj, naša mi je rekla, kaj se moram malo lepše oblečiti pa zrihtati. Da je gnes se pravi veliki svete. Vejka meška. Bog mi pomaga. Opet mu jim poslušala. Joj, pruljeng! Da je tako dobro? Boj še skoro ne bi moglo biti. Pa jaz sem vedela, kaj ti lepo rišeš. Ki pa si takšni umetnik, pa ne. Je kakšni napis pa te imaš tu? Se zmisli, tako se nekdo pravlja teti Mice. Gospa MMM. Tu pomeni Marija Magdalena Mica. Ana, dobro si se tega zmislila. Kaj da zdaj tako vrede? Ja, ja. Bo, še gnes lahko spala doma, teda dobro. Mama, da ponorela, kdo da vidla, kaj se maš tima z eni ruš. Tu še imam par balunov. Či do vam prav prišle. Pa bodo, bodo. Ana, idi napihni balone, pa gor napiši MMM. Ker je rojsten den, ma že gnes, gospod MMM. Ja, ja. Še set križov, že ima naša MMM. Pa ja, spuljek. Ata, si videl, kaj sem si zmislila te frkle? Zdaj se ima oba zagovarjala, tako za ruže, kako za tu, kaj sem povedala, kaj ima dva praznika.
Nijama se zagovorjala. Jahko mi te le. Ti si gospodarica, jaz pa sem gospodar. Ja, mame, sama zagovarjala. Zaj si korajžen, ki je njega doma. Pa da prišla, pa mu vidne. Ne, ne, toga pa njega več. Od teh dosma penzije, manj jaz globno besedo, veš. Zadok imam večjo penzijo. Idi, žena, piši to gor. Vse ne znarišem, pa znapišem. Ja. Več in ko bojša bo. Lepo teto Mico sta bil bi naredile. Sem tako naši povedal, kaj mu je nekaj naštimale, kdo je mu prišlo. Kaj pa te reklo? Vse mi ni verbala. Dobro tu naštimano. Dobro. Pa veš, kaj še rekla? Kaj? Kaj ti še mu kaj naštimale, kaj ne domu. Pa si verba. Kaj mu je verba? Zdaj pa veš, zdaj pa je stalno godilo, če si nekakšen dobro besedo reka. Pa tak, da tudi po mojem dnes. Pa res sem takšne lepe mice, že res sem dolgo ni videl. Stric Joža, kaj je teta Mica hvila, če bo me kaj zapeljen? Ne, vse pa veš. Mija z Micoj mama stalno rada lepe slovenske pesme. Pa me bi zapelja eno takšno zmišljeno pesem. To pa nešla litanija. Ja, komut, ve samo zapujte. Marija Magdalena, prosi za nas, peči vročasto polena, dobro za nas. Marija Mica, prosi za nas, daj pečena poputica, to je za nas. Mica Magdalena, prosi za nas, ne bo dilema, to ni za nas. Magdalena Mica, prosi za nas, natoči nam špricar, to je za nas. Takšne litanije glih ne štrebamo, takšne, tu še do hece. Takšne. Sabino? Kaj? Za koga se ne se vse svim povodilo? Jaz samo to tak frajlica. Nešče razglasa, kaj odpiram gostilno. Pa je stric Gusta že bija tu. Tu. Zapaj je to sigurno dalje da struba. Sem tako je prodali, ne toga? Tak se mi dopodnete, kako te senka vas ubinen. Čuješ, sad ti gvišno ne boš šiva. Jaz sem še susedi trezi rekao, mešti gvat pa liter. Pa to si samo vam obečala. Zdaj pa ga pjesem pozdrav. Veš kaj, to že je najčinjiv vse. Ja že sem tudi mojim kartoškim zotrpinom tudi menšnim vat pa liter. Ja. Drogi sused, ti si resen drogi, ti samo nekaj ljudskega obečoblja čukulje. Ja pa, kaj te zdaj jaz ne, jaz sem tak razma. Ata, moguče pa je glih tak vrede, kada čim več ljudi vedlo, kad v mojo gostilno lahko stupijo samo lepo oblečene. Jaz sem strici Gusti lepo rekla, mešni gvant pa tu še dole raztruba. Či je tak rekla, tak vrede. Pa koje bi treba človeki tudi razlagati? Ne mora ite štale nekam vun, zato te mora se malo zritati pa malo oblečiti lepo. Ata, ti ne veš, stric Gusta je kaj ne bi slučajno kaj zamuda, prbeža na ravnuč štale, te pa sem ga poslala domu. Pa mu rekla, či se mije, obrije, pak mešno obleče, kada duba liter vina, pa še ga je drugim obeča. Ja no, če je tak, pa če ti je Sabina obečala, mešni gvan pa liter vina dobiš. Teba, mama, prinesem liter. Jaja. Ovdje, malo se dosednimo. No. Teba ne. Nekšno zamozano, ne? Veš, da sem si pred nekaj žarkega vista vteknil,
Pa ne vem, če naj bi tudi meni pasla in špricar. Jo? Jo. Kaj si ti tudi že? Jo, tudi pja. Že odpred, kaj me je domov natirala, že jo trpim. Ja? On, veš, kaj si doma spija kubico vode? Ah. Na, od žena že. Ja, Sabina je rekla, naj pulja klitev nasama še več kupic, kaj do kartoši, prej tudi skoro tu. Ja, to že jo. Sladina nalija. No, znamo te cusni, jo. Jo. Ni dosti, ne? Ne, ne. No, pa na zdravje. Na zdravje. Ja. Če se na zdravje pije, se ti spije do konca. Veš, samo šprav, ex velo. Ja. Samo ne vypnem več tak na hitro tu nekaj pite, veš. Venamo prehitro vin. Ja, da se gna zrostiti. Grem se tudi ja še malo mešno oblečen, ga namo tak, veš. Tak je Sabina rekla. Ja, ja. Ne? Ja, Sabina, kaj, okay. Ima prav, dakle. Mešnik vam, pa liter, ne? Veš. Ne, imaš tu tako niti raztrgano. No, sad pa s njo so dobro oblečene. Sad pa si imeš, kvante. Ja. Kje? Meni še fali. Kaj te falilo? Viš kaj? Donjo s tvojimi, da kleti prav. Kakšo bi te to bilo, če bi ljudje hodile zamozani, pa razcutani, ko smo, pa ne vem kakši, v gostilno. Tako, če bi štale prišel, da to ni šel ne zgleda. Prav, prav, mešnik van, pa nikak drugače. Ja. Dobar den, čaho. Oho, Bog, daj. Dobar den. Dobar den, dobar den. Da. Bog, daj, dobar den. Sin je den dobra vura. Bog, daj. Dobar den. Dobar den, daj, dobar den. Bravo. Oh, bravo. Bog, daj, dobar den. Dobar den. Dobar den, kaj se nam ustavili, ja. Moš kožda? Tudi jaz vam želim dobar den. Še posebno pa bi rad častita gospodične Sabine, ki je bila tako režna, pa se odločila, ka peneze, ki je tako zmetno zaslužila v tujini, vloži svoje gostilne. Častitam gospodična Sabina. Hvala. Dobar den. Dobar den. Vsem vkup želim lep dobar den. Posebej pa sem vesela častit za korejšo. Ja še bi se ti zahvalil za obečani liter. Bog ti plate. Liter velo samo tu v gostilne, pa je ne za domu. Lahko pa ga pijete po kupica. Vsak še den en špricar. Ja, ja, jaz sem tu tak razma, ker se tu lepo samo tu pije. Jaz mu moj liter pija lepo pomaljam po kupica, tako je Sabina rekla. Vsak še den in špricar. Kaj bom te zdaj jaz? Ki si že svoj liter že raztučal. Ah, ne, pusta, pomiri se. Tu, kaj si raztučal, to ti je bil moj. Tvoje bo popili pomale. Ja, pomale. Veš, samo poslišaj. Vsakšni den eno kupico. Pa nabirajši, jaz birajši dvi. Če pa zazemuj na odžejom. Tako sem veseli, kaj ste me povabili. Jaz bi samo uško pobejal. Ja. Tudi jaz sem počaščen. Teba na zdravje, novi oštrjoši. Ja. Na zdravje. Bog živi. Dober den vam želim, gospodje. Sabina vam to pošila, pa pravi, da tisti, ki pije tri srca, trikrat duže živi. Čuješ? Veš kaj ti? Zdaj pa se meni zdi, da je bilo za dosti novikov za gnes. Rejši si mi nekaj drugo kučmo. Dugo smo že ne bili tako skup. Kaj če bi si mi eno zapeli? Ne, lahko da. Kjero pa te bi? Gnes je Marin Svetek. Kaj če bi eno Marino? Čuješ? Pa kaj smo mi, prvečarico ali smo v gostilni? Živi. Od veke meše, pa do jeseni je ni daleč. Pa dajmo tisto. Hladna jesen že prihaja. Gruda, ti prik po pivli. Evo naj začne. Naj začne,
Jaz bom prek popiva, vi pa te pigajte. Tako, ja. Evo, mošti. Lana je se če breka. Mati nekam grejo, te si vzemajo cajt, ne gledijo na biro. Pa še ni samo tu. Tudi kartošov, tota štiri so tudi še pekule. Te do tudi tudi te južnole. Jaz pa sem pripravila samo za Noljtva, moja kolegica pa za Rumarka. Ne, da komplicira zdaj, nekaj še hitro kcoj vrže, pa tu vini pa rajt nared. Gled, najbolj še tono ove veke mize. Ne? Gle, zruž se naredi te domico. Gle, moram malo pogledati tu. Skriši, treba pogledati, ja. Kako se mi si, ja. Ko je te pomeni, 60 mm? 60 mm. Živim. Mariborske mlekarne, mestne. Nemaš prav. To pomeni, in še to pomeni, ali zdaj jaz povedala, kaj to pomeni. To pomeni moja mujcika micika. Ja, skoraj bi pomenili. Pomeni pa Marija Magdalena Mica. Ja, 60 pa pomeni, kako je stara glas. Te ima vnaš naša gospa Mica rojšnji den. Ja, pa še bodo vnu ima. Ja, pa babica je ti skoro. Kako so rekli? Jo, mušno mi je. Kaj sta pozabla, ko je Sabina rekla, kaj ne smemo nikomu povedati. Ja, kaj, zdaj sem ga pač pozdrala, samo tako so rekli. Ti pa bi tudi lahko tiho bilo. Ja, kaj te ne zdaj nareden? A tu je tista skrivnost, ker mi je naša ne smela gnes povedati. Rekla mi je, ne, tu počakam, kaj se sigurno oba kakšne lite. Imaš srečo. Veš, kaj pa je meni rekla? Meni pa rekla, naj oprobim, pa se naj spod sprobim. Ja, prej ne bo tam, prmici prslijam. Gusto. Te boš skoraj mogla iti domov. Opja, ti pa mene neš domov na Tirova. Ne.
ničte na natirovlje. Da vam, veš, jaz bi tak zabičano. Kaj je najbolj dej prislija? Tudi jaz sem čuja, kaj se tudi jaz nekaj dogoja. Pa se naj še bija tiho. Naša ve, kaj me lahko pove. Jaz žena nosa pove si to, kaj se okoli očiti. Če bi šprico raje naspili. Ja, pa raje še ne, ne še ne, šprico ne spili. Kolo maša prišle, nam usmeli več šprico. Ja, to je, več, več. Pa ti želimo lepe pozdrave v imenu Mešnega Gvanta pa Elite. Kuk vas stokrat plati. Z gasilskim pozdravom. Na boš! Bog vas stokrat plati za pozdrave pa lepe želje. Joj, zabade mi vino svalino. Kaj te noriješ, nič se ne boj. Mi smo bili na tekmovanje. Prvo mesto smo cukali, pa smo si to takali, je že tak napunili. Je tako, če še nam ti za Elite doš, da bomo si mi domov. Kada moglo tako biti? Eja, to bo friškega. Daj ti mene pa meš. Malo kolej. Imo ti bo duh. Je pa na zdravje, Sabino. Na zdravje, na zdravje. Čehje, na zdravje. No, na zdravje, kubec, ja. Na zdravje. Dobro živi, gasilci. Kako se? Stric Gusta, lepo ste nam tu zakuhali. Či da je šel tak dalje naprej, da je nam vina svalilo? Ja, veš kaj, jaz sem samo sosedi trezi povedal. Zdaj bo žena, ajde, vsi veko. Ja. Ne, Sabino, moti pa tak prav. Gusta, ki je naredila takšno reklamo, kak televizija pa radio v klip ne mreta. Ja. Pri nas je še rejši en liter, pa nali. Pa se mi zahvoli. Če to zem? Če te gostijo. Evo ga. Kaj je zada? Ne, sam. Nije ništa se. Daj. Herc. Sva z ljubco sem povodala ti draja, ti draja, jeseni pasel zameva, ti draja, draja, ti drom. Če bo pšenička ratala, ti draja, ti draja, pa bo papala, ti draja, draja, ti drom. Če bo pa tisto ratalo, ti draja, ti draja, pa bo vasička zibala, ti draja, draja, ti drom. Zivali mo tudi? Dedek. Niti mi nič na guči, kaj nič čude. Daj, da povedi, da nekaj vas.
Zdaj, bugi, bugi, Jožo. Zdaj, da moga poleg babice spati. Čekaj, saj, jaz tudi moram. Pa nič ne boli, veš? Redi, ja. Pa kak sem ti rekel, neče nič vete. Evo, zapojmo testo. Zabučale gore. Ja, te pa dajmo, ne? Še eno. Ti začni. Zabučale gore. Zašumeli lesi. Oj, mladosti moja. Kam si šla, oj, kje? Na glavu pa bi se dale venčake, za ruž pa za leo. Že vem, kaj misle. Gremo si hitro pripravimo. Pa da je Sabina štela. Nema kaj, saj smo vse vistan zose. Pa ko jih te tako dolgo nema? Pa saj se ne tebe na neko zgodbo. Ti naša tako redko kdo vozi, da pa še imamo novi avto. Veš kaj? Jaz pa vaša Milena nič ne pogrešala. Itak, da se bo samo delo, pa me špotala. Ja, bi rekla, ja. Nič ne skrbi. Knez so same brez nos, pa so si malo privušile. Kako si mi včasih privušimo, to je tako velika, mislim, ja. Od nekdo pa velo, ker v koprivu strela ne vseka. To si ti misliš, jaz pa vem drugače. Kopriva s nami uspeče. To je tudi resen. Zdaj, če vsega bi jo ali ne, ali? Ja, to je resen, ja. Zašto? Juhuu! Tiho! Svišina se ne. Pa še jih tu spimo, da ti potla več ne moš. Oj, višica, oči tvoja, and then
Ja, jaz sem videla sin moga Genova. Tu je njegova najljubša. Droge gospe pa drogi gospodje, naša slavljanka vas vabi vse za toto veliko mizo. Hvala lepa. Hvala. Izvolite. Si ti rekla, da na ovaj si prislija? Pa kak si tu oblečene? Zdaj tu. Pa bolela si se tudi že, kako šo jutri k naši oblečene? Veš kaj? Pač nam jutri k meši šo. Vse si ti k nas za celi mesec notri spravila. Sabina mi je tako rekla, veš? Mešnik vant, pa liter. Kakšni mešnik vant, pa liter? Se boš čula. Mešnik vant, pa liter. Por litrov smo že spili, ja? Sve se ti vidi, zato pa si vse zameša. Za Martine. Jaz sem ti rekla v temi večer, ne pa že zdaj. Ja kak si te do Bogi zrihtane? Ja kak? Mešnik vant, pa liter. Ja kdo pa si je te to še zmislil? Ja jaz vem. Spusto. Naš je, meni tudi tak rekla pa da je že nekaj ven smisla, kar vse zameša. Ja, Gnes je takša komanda, mešnik vant, pa liter. Ja. Ja sem tudi čuja, mešnik vant, pa liter, zapstoj. Za vas, rumarke, bi itak valjalo mešnik van pa liter. Ej, ne vem, če se ne bi trebali iti malo poristate. Ja, čuješ, kaj poristate? Če bi smo od meni še prišli, poglej, kakšne lepe mešnik van te imamo. Hišica očetova, moja domačija, moj dom. Stalno kdo se zmisli na mojo domačijo, dobim suzne oči. Keko lepi spominov na očetovo hišo, na topel štibljc, na krišno peč. Ja, ja. Ata so bili strok, samo pravičen. Stalno so veli pohvaliti te za kaj dobrega. Pa mama, ki je vedno našla dobro besedo za vse. Nepozabni spomine na našo hišo, na hišo očetovo, na mojo očetovino. Hodi, gosti čokajo. Kaj mu šlo? Iskam tu hodila. Hodi, sem ti... Ne sem bojka, sem mu neko zgodilo. Hodi, sem ti vse povedal. Mož? Seveda. Bog da je tol rumarske svete meše, od Marije Ptujsko-Gorske. Bog daj plote. Tak, droge rumarke, s tem je ruma je fertik. Kaj pa tako gledite, mi bi se tudi smijali, če bi to vse doživeli, kar smo mi. Roma je smo pravile tak, kak se šika. Tako? Ja, pa tu še ne vse šli smo k tisti manjši, ko so jo sam škof imeli. Ja, pa k spovedi smo tudi šli, ja.
Kako so strgveni pevci lepo pele. Ja, človek bi samo poslušal. Ja. Res so lepo pele, če bi vi čuli. Pa vedno, ker smo eno Marijino čuli, pa smo si jo tako je zapomnili, ali? Ja. Ja, čuješ. Te pa si jo zapojmo, če še vemo. Probajmo. Ta pa daj. O Marija moje želje, kadar spomnim se na ti, sladka radost in veselje, pride v tožno mi srce. Ti deliš veselje mir, blage milosti si mir. Ko na zemlji si zaspala, srečno, sladko in mirno, si v nebi lepa pesem, pa dobro so si jo zapomnile. Čujete, na Ptujsko goro se hodi za razne milosti prosek. Za kakšno milost pa se te ne prosile? Ja, kaj bi Bog naši delo pamet razsvetlo, ne? Kakšna smota? Samo najboljša od vsega pa je bila spoved. Ja. Spoved pa je božja skrivnost in je zato strašno resna zadeva. Je to nič ne smešnega. Ja, pri kakšni spovedi pa ste te bile? Pri čista pravi spovedi. Več pa se ne pove, ker to je tajna taka, kaj je Gusta reka. Gusta, naš vodila je tudi bila skrivnost. Pa smo vse vedne. Povejte, kak je tebi lup? Najprej temica, bo vej, kako so jo vsi spitavali, če je pre ono, ono. Ju. Pa si tako spraševali, če si ti. Ju. No, kole. Ju. To, pa še vse kaj drugega. Ju, ju, ju. Zdaj pa lepo po vrsti, pa te vse zvedle. Ja. Ja. Ivanka, ti ali povej, kak bila tvoja spoved. Čuješ, no, pa se to lahko pove. Lahko, lahko, za svoje grehe praviš. No, te pa poslušajte, da mi tako najte, da li mera. Ja,
Te pa sem rekla, ki grem k spovedi. To da pa se vedla za menoj. Te pa smo se postavili k eni spovednici, ki je taka veka vrsta bila. Pa le pridem na vrsto, stopim spovednico, povem svoje grehe. Župnik sklenajo roke, glava je za cimbo. Jaz pa čakam, kam dobla odvezo pa pokoro. Pa nič, še stalno čakam. Utrkam na okence, pa nič. Tako me je tak sron grotalo. Tako sem se lepo naravnoč brez odveze odnesla pred odcor. Za mene pa je bila Milena, dale pa le ona pove. Za meno so res, že vsi mrčali pa kašlari. Pa se sem se jali jaz tudi misla, kje ko gre, vtema to ta Ivanka. Končno ono pride vun, jaz pa seveda takoj notri. Se pokleknem. Okence je že bilo odprto. Gospod pa so tako malo sključeno sedeli. Na enkrat se obrne. Pa reče, pet oče našo, pet zdravi Mari. Pa celi teden, svašni den, eno desetko z ružnega venca. Okence zapadla pa farte. Tak, te pa si šlo lepo pred ultor. Ivanki pomogat pokora, moli. Kaj si se ti me še ne spovedala? Magda se ne spovedala, če pa je takoj dobila pokuro. Ja, ko? Te je Milena delala pokuro za Ivankine grehe? Tako se spovedala, te tu. Tak, zdaj pa še mu ja povedala, kak je bilo. Ja. Pa kdo, te začeli gor nositi, jesti ga mrzlo. Ja, dali se mi to povedala. Prinesi domači kruh, pa pijačo, pa luk, pa zobl, pa brez nekšega naštimovaja. Tak, Efo, pa se v moji gostilni nade streklo. Gnezde tako, kak bom jaz rekla. Ta pa naredi po svojem, pa me več ne spitovle. Vete, tak je bilo. Na ploci je bila veselica. Ta pa smo šli to. Pa se sedemo za mizo. Pa si naročimo pijačo, pa jeste, ne? Pijačo smo hitro dobili. Jeste, pa ali ne, ne? Ta pa se nekaj, kamo leži čakale, se eno zapojmo. Me začnemo peti, ta pa navrajo okoli mize. Puno ljudi, vse, kaj je lahko je pilo. Ne, ta pa hejamo peti. Pa se začne spetovaje. Odkud smo? Kdo smo? Pa eden k meni pa pravi, gospa, a ste res vi? Ne morem verjeti, a ste res ta prava? Jaz pa si mislim, jaz seveda sem ta prava, kjera pa bi te ne bila, ne? Pa pravi, opet, ja gospa, ja ne morem verjeti, a ste to res vi? Franci! Pet sem, pet pogledat, a je res ta prava, poglej. Pje, ta pa skoči gor, jezna kak ris, pa se rekla, seveda sem prava, kjera pa bi ta naj bila. Pa prove, ja, začne jec late tam, pa prove, ja, gospa, gostilničarka, pri kateri smo tako dobro jedli in pili. Pa se rekla, ja, ta pa tak pove. Ne pa nekaj meziš, pa jec loš, pa tako, kaj bi te nekam tiščalo. Tamo, ti si Francelj poleg. Ti si pa, to je takoj spozna. Ja. Te pa jih je še več prišlo, celi avtobus. Ja. Pa vsi so te poznali, pa lepo pozdravljali. Jezus, ja. Tačno veselico smo si dala, niste ploci naredila, tega še smo komaj zvorgali, ni do očenko pojeste. Jezus, kak je bilo fajn, ne? Ja, super. Boški so pa vsakšli pesmi prinesli pijačo, a več sami natokali, kak non. Eren se je k meni prismola, pa me začela nekaj spitovati, eno pa drugo, pa če smo same, pa če smo dela doma pisle, te pa kdo sem rekla, kaj smo same, te še se le k meni nekaj stisma, pa me začela objavati, pa po nogah bašijati, te pa ja skoči gor, pa mu zaprisi, če takoj ne hejaš, bo že doba okoli vih. Baba, zeno, reno. Perko, ki sem ga rekla, že zgina.
Me pa smo opet zapele, pa še jih je več prišlo pomagati. Ja, da smo že lepo pele. Ja, mislim, je malo falilo, ne? Pa sploh naj bi več domov prišla. Ja, pela po gledniku. Daj ne povedi, pa si pozabila, ker se stara ruba na Ptuji na Katrejine in odoble. Ja, za nekaj stvari še so kupce, za nekaj pa nič več. Točno. Tak, ja. Predugo že klepečemo. Zapujmo še se, ali nekaj? Pa dajmo, pa dajmo. Na voli je moj dom, na voli je moj dom. Skriva. Ja, Mica,
Ja, pridi, Alik, sebi poglej, kak so lepo naredile. Pa vse z ruž. Glej, kak so si to lepo zmislile. Glej, z mojih ruž. Razmeš, z mojih ruž. Mica, Mica, čuješ. Kako bi te susedovi kaj neč nemajo? Čuješ, ne svati še me ali ti. Morda ho ne gre, gremo. Draga moja Mica, vse najboljše za tvoj rojstni dan, pa za godov vnuk, pa kaj še bi se dugo rada imela, pa kaj bi vnukeca rada imela. Koliko kapljic, toliko let, Bog nam daj nas sreči let. Živijo, oj, živijo, oj, živijo nas let. 300 kapljic, 300 let, Bog nam daj nas sreči let. Živijo, natoči nam šprica, to je za nas. Marija, baby, jaz pridem k tebi, odprte dveri in pusti mi. Objoka mi v dolini Eve, spokorno se nadljuvle. Droga mama! Dali moja stalno stavljivate. Zapođe. Zapođe. Rože so zate, tudi marjetke. Zemi še mene, šopek me cvetke. Primi za lička me in me poljubi, jaz bom pa dede, ne boš ne na zgubi. 5-6 poljubčkov še večji dobiš, mamica moja, zakaj se smejiš? Kaj se ne bi smijola, če pa si me za teko let pomladila? Veš, kaj si mi toto pesmico povedala, da si v prvi razred hodila? Vem, vem. Mico, jež bada vesna, zavadla na zelene travnike. Če jih slanca pojde,
darilo. Res je lepa ruža. Lepa ruža tu. Lepa. Lepa. Jo, jo. Lepa ruža. Najlepša hvala za lepa darila. Pa lepa voščila. Ne, ja, kaj je. O, gle! Gre! Vsa smo ista ruža kupila! Mate to, pa posrave. Pa smo šli glizne ruže kupila. Glej, če bi v kup hodila, se to ne bi zgodilo. Me se zdi, kaj si gli tako veselo, ne? Seveda. Vede kaj, da pa pismo do te ruže, lepe ruže. Pa še si raje še eno zapojmo domačo, pa dekline ne grejo pomagati. Pripravite. Rožice ne bom trgala, da bi venček spletala. Mirno sobotno ljubov, poptanica kraj cvetov. Sem babico. Ja sem tak molila na Ptujski gori za deco. Bog te ploti, Marija Ptujsko-gorska, ka si mi oslišala toto veliko željo. Tak sem srečna. Sa sem vama misla sama povelati pri večeri, kaj ta dedeko babica. Pa sem bila prepuzna. Nič. Zato vas jaz lepo povabim v gostilno, kaj mu vidli, ko je naša nova gospodarica pa kuharca spekla. Vsi lepo povabim. Ja, dima, gerima, Milena. Zavej je somce
moja ljuba. Prej, si pišala, surako. Veš kaj, cesta bila suha, pa se neko hitro voza. Teba si se tudi pri margeci stala na pijače, pa sem toda dva tam sreča. Teba sta mi povedala, ki ti nas gostilni odpiraš, a ja, veš kaj, pa še tu sta mi povedala, komu res sem srečne očka. Ja. Juhu! Sam si ti misla sama povedate. Pa je pred prišel na vrhu nekšnemu radije. Veš, tu ima vas izveš pred kako internete. Či pa ima strica gusta, pa interneta sploh ne necaš. Ja, ja, ja. Če ne bi čuli za parolo, mešnik van palite, še gnes ga ne bi objavljalo. Smo si rekli, gremo, ne si ne premislilo. Še vedno velo, mešnik van palite. Velo, samo zdaj malo drugaček. Lep band, petje, pa liter. Te pa hitro. No, te pa spimo na našega čana, kar je zdrav. Zdravje. Samo ga je vidno zdrav. Pijače, kaj mi samo prste naša puna plače.
Dober večer. Malo pozno, ti je to. V imenu Kulturnega društva Podgorci, dramske sekcije, se vam zahvaljujem, da ste se odzvali na naše vabilo in prišli z nami uživati. Posebej se moram zahvaliti ljudem, ki so pripomogli k nastanku predstave. Franček Olahu za napisano besedilo. Klari Megla za režijo. Sceno so pripravili Marjan Roškar, Marjan Kolarič, Nikola Kirič, Jože Petek in Ines Kolarič. Posebej se zahvaljujem tudi članicam prosvetnega društva Janez Trstenjak iz Huma, ki so pomagali izdelati rože iz papirja, ki jih vidite tam v Mice. Tehnično ekipo danes sestavlja Srečko Hebar, Jože Horvat, Tadej Horvat, Mitja Irgolič in Anja Lah. Zahvaljujemo se Turističnemu društvu Podgorci, ki so nam posodili rekvizite. Šepetalki Kaji Majcem, igralcem in vsem, ki so kakorkoli prispevali k nastanku prireditve. Še enkrat vsem skupaj lepa hvala. Hvala, da ste prišli. Lahko noč.